Ko sem prišla leta 67 v Novo Gorico po diplomi na Filozofski fakulteti, se mi je zdela Nova Gorica vrelišče energij, ki bi na vsak način želela nadomestiti izgubljeno središče Goriške. In dejansko je tu, mi smo se povezali vsi takratni kulturni delavci, nisem dobila sicer službe po moji profesiji, sem bila pa povabljena v delo Zvezi kulturno-prosvetnih organizacij in sem bila tam praktično 7 let tajnica Zveze kulturno-prosvetnih organizacij. In povezani smo bili vsi kulturniki v en sam načrt, kako v Novi Gorici zgraditi kulturni center. Leta 75, ko sem prevzela naloge v bistvu tajnice kulturne skupnosti v Novi Gorici, se je to delo še intenziviralo in pripravili smo praktično vso dokumentacijo za izgradnjo kulturnega centra Nove Gorice, kjer bi naj bila glasba, kjer naj bi gledališka umetnost, knjižnica, likovnost, vse te temeljne panoge nekega normalnega kulturnega središča, centra neke velike, bogate pokrajine. Pred kulturnim domom so bila v Gorici 3-4 koncerti na leto v kinodvorani oziroma sedanji občinski stavbi. No, potem se je v momentu razvijal abonma in je bilo zelo težko priti do sedeža. Že drugo leto, zdaj ne vem na pamet točno, ampak zelo kmalo se potem 2 abonmaja usporedno, iz tega so se potem razvile harmonije v Dobrovem in pa Cvete zvrtov Svetega Frančiška in Grajske harmonije in tako naprej. Tudi celo za življenje se je. In iz kulturnega doma se širi ta kultura tudi naprej. Če primerjam današnji večer recimo z rusko glasbo, pa ruski plesni ansambli, ki so tu nastopali, so prinesli veliko svežine, neko drugačno kulturo in dvorana je bila polna. In ko je ta dvorana polna, res lepo zaživi. Ne? Na koncu tukaj marsikdaj doživi lepše trenutke glasbene kot Ljubljani v Filharmoniji. Ja, seveda. Res. Lepše. Res. Glej, gor veš, je malo tista profesionalna rutina. Ne? Tukaj pa včasih zasije muska. Ja, zasije. Meni je, se mi zdi, da je to neka, ne samo zgodovina, ampak tudi bodočnost Nove Gorice. Ne? Ker če ne bomo razvijali kulture in te kvalitete, ki jo vi nosite, potem po meni mesto se ne bo razvijalo. Ne? To je, meni se zdi, da je kultura in kulturni dom infrastruktura mesta. Ne? Če hočemo mesto razvijati, moramo razvijati kulturo. Mogoče bi bilo res krivično, da se omenijo samo ti tako imenovani večji projekti, kot je na primer Dnevi saksofona, potem že večletni tradicionalni koncert mladih primorskih biserov, ki jih organizira ZPGŠ na dvorani Kostaneviškega samostana. Potem eden tak večjih projektov je tudi cikl Zvoki mladosti, ki smo ga uvedli pred 2 letoma. Ampak, kot sem že rekel, bilo bi krivično omenjati same take projekte, ki so mogoče medijsko malo bolj izpostavljeni in zanemariti tiste majhne geste pomoči, sodelovanja, kajti v vsakem primeru so vrata kulturnega doma in glasbena šola med sebojno vedno odprta za tiste manjše projekte, manjše akcije, ki pa vedno pridejo prav, veliko naredijo, čeprav niso mogoče tako odmevni v javnosti. Stiki s kulturnim Nova Gorica sodijo pravzaprav že v daljna leta 80, takoj ob samem začetku smo na glasbenem področju marsikaj zanimivega organizirali. V zadnjih letih, zadnjih 15 letih pa smo pravzaprav je postalo eno tako naravno, normalno zadeva pravzaprav to sodelovanje obeh kulturnih dom. Tisto, kar se mi zdi pa je najvažnejše, da smo v vsem tem času znali združiti tudi druge dejavnike okrog sebe, tako italijansko
Ljubljanska in pa Furlanska kulturna društva oziroma organizacije, po drugi strani, kar se mi zdi, pa tudi dodatno, mislim pa tudi pa slovenska društva, tako iz Nove Gorice, kot pa tudi slovenske narodovce skupnosti, ki živimo v Italiji. Takrat se spomnim, toliko let nazaj je ta organizacija, kulturna organizacija me povabila in takrat sem bila jaz stara 21 let, sem doštudirala in je bil to zame ena čast, mislim, tako, da so se spomnili in da so me povabili. Ne? In ob tem so mi dali tudi priložnost, da sem se predstavila domači publiki in zame je to bil en velik izziv, ker nisem še igrala z orkestrom. Tako, da mislim, da sem se kar dosti pripravljala za ta koncert in potem sem ga tudi dobro odigrala in me je publika z navdušenjem sprejela. Res kulturnega doma Nova Gorica bi bila ena vas. Jaz mislim, mogoče iz najbolj pomembnih ustanov Nove Gorice, ki in ima sem zelo dobre dosežke in zadnje leta se trudi s finančne krize in vsem. Kadar je prišlo z Novogoriškega kulturnega doma vabilo za gostovanje našega trija, včasih pa tudi za kakšen drug komorni sestav, v katerem sem deloval, smo bili tega seveda še posebej veseli. Veseli pa so nas bili tudi organizatorji na čelu z legendarno direktorico Alenko Saksida in pa naše zvesto občinstvo, za katerega smo vedno še posebno zavzeto muzicirali. Ko prelistavam prvi almanah 15-letnice kulturnega doma in se pravzaprav ustavljam skoraj v vsakem imenu in se spomnim, kakšni so bili utrinki, kako lepo je bilo srečati vse te ljudi, kako lepo je bilo se z njimi pogovarjati. V bistvu vidim, da smo zelo na široko razprli ta krila in to mi bo ostalo seveda večno v trajnem spominu. Ne bom pretiravala, če rečem, da je bil to najlepši del mojega življenja. Spoštovani župan mestne občine Nova Gorica, gospod Matej Arčon, spoštovani slavnostni govornik, nekdani direktor Cankarjevega doma, gospod Mitja Rotovnik, cenjeni gostje, dragi abonenti in prijatelji kulturnega doma Nova Gorica. Letošnji kulturni praznik je za nas še posebej slavnosten, saj kulturni dom Nova Gorica praznuje 35-letnico delovanja. Za nami so 30 letja in pol uspešnih prizadevanj za negovanje kulturno-umetniških vrednot in razmah koncertnega, v zadnjih 15 letih pa tudi likovnega in filmskega življenja na Goriškem. V vseh teh letih delovanja je kulturni dom Nova Gorica postal nepogrešljiv dejavnik pri oblikovanju, uveljavljanju in utrjevanju kulturne identitete ne le na Goriškem, temveč tudi v širšem slovenskem prostoru. Obletnice so navadno priložnost, da se ozremo na prehojeno pot in v spomin prikličemo vsa tista enkratna umetniška doživetja, ki se jih je v času delovanja te ustanove nabralo nič koliko. Teh izjemnih dogodkov se v teh dneh spominja tudi nekdanja direktorica kulturnega doma, gospa Alenka Saksida, ki je nocoj med nami. Z veliko ljubeznijo in predanostjo glasbi je pred 35 leti zagnano začela oblikovati izjemno glasbeno ponudbo
in utirati pot glasbeni muzi na Goriškem. Kulturni dom je pod njeno taktirko kmalu postal živahno prizorišče vrhunskih in odmevnih glasbenih dogodkov ter si pridobil sloves pomembnega slovenskega koncertnega odra. Nam, ki oblikujemo sedanjo podobo koncertne hiše in skrbimo za umetniško dogajanje v tem prostoru, je pomenila ta zgodovina neusahljivi vir idej, velik izziv in zavezo, da smo nadaljevali to plemenito poslanstvo ter ga nadgradili z novimi umetniškimi vsebinami, svežimi zamislimi, željo po razvoju lastnih ustvarjalnih in poustvarjalnih potencialov in še posebej z odprtostjo do mladih ustvarjalcev, ki vse le seboj prinesejo neko svežino in začrtajo novo pot. Obletnice so seveda tudi priložnost za zahvale. Zato zahvala mojima predhodnicama za vsa glasbena prizadevanja in utiranja poti tej čudoviti glasbeni zgodbi. Hvala vsem inštitucijam doma in v zamejstvu za sodelovanje, sponzorjem in financerjem na čelu z mestno občino Nova Gorica. Želimo si, da bi skupaj z nami, še posebej v teh težkih časih, verjeli, da je vlaganje v kulturo najdonosnejša naložba za prihodnost in naš obstoj. Predvsem pa prisrčna hvala vam, dragi zvesti abonenti, za iskreno predanost glasbi ter toplo odzivnost, ki jo vsele začutijo tudi nastopajoči. Nekateri ste z nami že vseh 35 let, zato vam namenjam nocoj res poseben poklon. In ne nazadnje, velika zahvala mojim sodelavcem, ki skupaj z mano gradijo vizijo kulturnega doma kot kulturnega središča Goriške in skupaj z mano verjamejo v neizmerno moč umetnosti. Zdi se, da je v teh brezbrižnih, z banalnostjo prežetih in potrošniško naravnanih časih umetnost še eno zadnjih zatočišč svobode in lepega. Še več. Slikar Miha Maleš je zapisal, da je umetnost nekaj najlepšega in najčistejšega v našem življenju. Če nam je notranje blizu, nas osreči. Osreči zato, ker raste in živi z nami. Nocojšnja slovesnost bo v znamenju tiste umetnosti, ki jo že vsa ta leta gojimo v kulturnem domu Nova Gorica in žlahtne poezije našega velikega pesnika Franceta Prešerna. Prav umetnost je tista, ki nas povezuje. Z umetnostjo širimo obzorja, odpiramo duhovna prostranstva, premagujemo številne nesmisle današnjega časa in kljubujemo temu negotovemu in tako materialistično naravnanemu času. Naj pa ta praznični dan ne bo samo obeležitev obletnice naše ustanove in kulturnega praznika, temveč tudi dan globljega in kritičnega razmisleka o vlogi kulture, ki v naši duhovno osiromašeni družbi vse bolj izgublja na pomenu, o kulturi kot vrednoti, ki jo moramo ponovno osmisliti in postaviti na najvišji pedestal naših interesov. Še enkrat hvala vsem, da ste nocoj z nami, iz srca hvala vsem nastopajočim, ki so se tako srčno odzvali našemu povabilu in ustvarili program današnje slovesnosti. Sedaj pa k besedi vabim župana mestne občine Nova Gorica, gospoda Mateja Arčona. Dobro večer, spoštovani slavnostni govornik, nekdani direktor Cankarjevega doma, gospod Mitja Rotovnik, spoštovani nekdanja in zdajšnja direktorica kulturnega doma Alenka Saksida in Pavla Jarc, spoštovani zaposleni, dragi gostje, nastopajoči, spoštovani gospe in gospodje, dobro večer še enkrat. Najprej iskrene čestitke ob slovenskem kulturnem prazniku, ki vsako leto združi vso Slovenijo v praznovanju in občutenju kulture. To je poseben dan, ko nam misli zaidejo v zgodovino in tudi v prihodnost. Začutimo povezanost in enotnost v skrbi za jezik, domovino, našo dediščino in nenazadnje prihodnost naših otrok. Nocojšnja osrednja slovesnost je še posebej slovesna, saj praznujemo 35. obletnico ene osrednjih kulturnih institucij na Goriškem, kulturnega doma Nova Gorica,
ki je zrasel iz zanesenjaštva, ljubezni do umetnosti in predanosti njihovih snovalcev. Zato mi dovolite, da ob tej priložnosti izrečem čestitke celotni ekipi Kulturnega doma pod vodstvom direktorice Pavle Jarc, vsem njegovim nekdanjim zaposlenim in seveda nekdanji direktorici Alenki Saksida, ki je s svojim strokovnim delom ime Kulturnega doma Nova Gorica zapisala na pomembno mesto kulturnega zemljevida Slovenije in širše. In vesel sem, da se ta strokovnost ohranja in širi tudi danes. Življenje nas uči, da se zgodijo trenutki, dogodki, srečanja, ki te zaznamujejo in utrujejo novo pot. Ali kot je zapisal Tone Pavček, sreča je srečati prave ljudi, ki v tebi pustijo dobre sledi. To še kako velja tudi v kulturi. Kultura je tista prava, ki prihaja od ljudi za ljudi, ko je skrb za njo nuja in želja ter nekaj samoumevnega. Že vsi vemo, da se v času krize soočamo s finančnimi težavami na vseh področjih, v tem pogledu kulturno področje ni izjema. Vendar je ob takih trenutkih pomembno zavedanje, da lahko skupaj poiščemo nove priložnosti in odkrijemo, da povezani zmoremo več. Morda se velja v tem trenutku spomniti časov, ko te hiše še ni bilo in se je marsikomu zdelo skorajda nemogoče, da jim bo uspelo zgraditi nov kulturni dom. Zagotovo je bil tudi takrat denar problem in ni bilo vse rožnato, a z ustrajnostjo, delom in predanostjo je mogoče doseči marsikaj. Na mestni občini Nova Gorica se trudimo in povezujemo različne kulturne akterje ter iščemo nove možnosti financiranja kulturnih programov na različnih evropskih razpisih. Podpiramo domače kulturne ustvarjalce, iz naše kulturne dediščine iščemo osnovo za nove ideje in novo prihodnost na področju kulture. Želimo si večjega povezovanja. Zato letos se povezujemo v nizu dogodkov v letu, ki ga posvečamo arhitektu, mislecu in urbanistu Maksu Fabijanju. Naš mestni utrip pa skušamo odpreti za prizorišče kulturne ustvarjalnosti. Spoštovani, srce kulture so vedno ljudje in zato so dobri in ustvarjalni odnosi med njimi toliko pomembnejši za hranjenje hrama umetnosti. Sledimo rasti do življenja, optimizmu in življenjskim resnicam, ki so nam zapustili številni kulturni ustvarjalci. In ko ne najdemo poti, poiščimo knjigo, v njej se zagotovo najde pot. In prepričan sem, da bosta brez knjige in lahko rečem tudi zavezanimi očmi, prišli na oder nekdanja in sedanja direktorica, da se jima zahvalim za ves njun prispevek pri razvoju kulture na Goriškem. Hvala in prijeten večer še naprej. Najlepša hvala županu za te vzpodbudne besede in pozornost. Sedaj pa k mikrofonu vabim nocojšnjega slavnostnega govornika, gospoda Mitjo Rotovnika. Spoštovane gospe in gospodje, zagotovo
največji zaljubljenci v kulturo in umetnost, tem mestu, širši regiji, ki ste se danes tu zbrali. Prav lepo pozdravljeni. Pa začnimo na začetku. Odločitev, da Nova Gorica dobi nov kulturni dom, je bila hrabra in vizionarska. 70. leta prejšnjega stoletja so bila glede izgradnje kulturnih objektov po vsej Sloveniji izjemno pomembna. Bili so to časi, ko sta si politika in kultura podali roke kot nikoli več po letu 2000. Takrat je nezadovoljstvo nad bednimi prostori, v katerih sta delovala kultura in umetnost, bi lahko rekel kar v celotni Sloveniji, prekipelo do te mere, da politiki preprosto ni preostalo drugega, kot da je prenehala biti ravnodušna in v resnici ni bila več. Med vsemi mesti se je vidno opomogla prav Nova Gorica, nov kulturni dom z mestno galerijo, novo gledališče, nova knjižnica in še kaj, so občudovanja vredna dediščina takratnega revolta zaradi izjemno slabih pogojev, v katerih je delovala kultura. Opomogli so se tudi v drugih mestih. Ljubljana je dobila Cankarjev dom, Mednarodni grafični likovni center, Lutkovno gledališče, Jakopičevo galerijo in na to še Muzejsko četrt, Sežana, Kosovelov dom, Portoroš auditorij, Maribor novo dvorano in še bi lahko našteval. Kako pomembni so bili ti časi za kulturo in umetnost, ilustrira sveži podatek o popolnem zatonu novih investicij v kulturo. Desetletja čakamo na novo univerzitetno knjižnico, pa na umetniške akademije. Tudi v Mariboru je ob edinstveni priložnosti, ki se mu je ponudila, ko je bil zbran za svetovno prestolnico kulture, spodletelo na celi črti. Lenta, morda najlepše rečne obali v Sloveniji, kljub čudovitim načrtom ni bilo mogoče urediti. Dve prepotrebni hiši, knjižnica in muzej, čakata na boljše čase, morda v prihodnem desetletju. Primerjava z izgubljeno mariborsko priložnostjo je potrebna zaradi pozitivne novogoriške izkušnje, ki govori o premišljeni kulturi, premišljeni kulturni rasti mesta, produktivnemu dialogu med državo in občino in o nekih drugih časih, ki so razumeli pomen kulture. Potrebna pa je tudi zaradi krutega spoznanja o pustošenju kulture, ki ga za seboj pušča neoliberalistična politika varčevanja, ki ji ni in ni videti konca. Varčevanje kot ključni projekt Evropske unije zadnjih let je namreč močno, premočno zarezal v slovensko kulturo. Najbolj črn je gotovo podatek, da je za celoten slovenski kulturni program od začetka krize pa do danes vsako leto krepko manj denarja. Poudarjam, krepko. Lanskoletni državni proračun je glede na leto 2008 manjši že za 50 milijonov evrov. Kakorkoli je že, naj bo tudi na današnji slovesnosti povedano, da čas, ki ga živimo, ni prav prijazen do kulture, še posebej pa ne do mladih ustvarjalcev, katerih večina ima izjemno težke pogoje za delo in dostojno preživetje. To je čas, v katerem iskra ustvarjalnosti vse težje razplamteva razvojne programe in ambicioznejše umetniške projekte. Da bo hudo še naprej, nam je v zadnjem intervjuju sporočila tudi naša nova ministrica za kulturo, ki pravi, da bo treba ustaviti trend hitrega padanja proračuna namenjenega kulturi. Ustaviti v tem kontekstu seveda pomeni, da moramo v prihodnje še naprej računati zgolj na to, kar je slovenski kulturi ostalo po varčevalnem cunamiju. Če bo enaka usmeritev obveljala tudi na občinski ravni,
bo za razvoj treba pridobiti več denarja na trgu, od vstopnic in sponzorjev, za katere pa vemo, da jih je vedno manj in upajmo, da tudi iz evropskih skladov za kulturo. Pridobiti pa več denarja na trgu in pri tem ohranjati visoko kakovost umetniških programov bo zagotovo najtežja naloga, ki čaka vso slovensko kulturo v bližnji prihodnosti. Zato, da bodo kulturne dobrine ostale dostopne ljudem, že dolgo vemo, da ni mogoče v nedogled povečevati cen vstopnic. Nič manj lažja pa ne bo še ena naloga. Celotna kulturna scena mora z roko v roki, s politiko, po 20 letih cincanja in obotavljanja končno spremeniti preživeli in vse bolj zatohli kulturni sistem. Kriza je namreč z vso ostrino razgalila neustreznost nekaterih ključnih vzorcev delovanja, krivičnost določenih razmerij znotraj kulturne sfere in tudi njenih odnosov s politiko. Na prvem mestu bo treba premisliti, kako bomo v praksi izbirali javne kulturne dobrine, ki bodo v resnici tudi v javnem interesu za kulturo. Sedaj je tako, da večina kulturnih subjektov, ki so v preteklosti pridobili status javnih kulturnih dobrin, sploh ne problematizira oziroma ne evalvira z vidika kakovosti izvajanja programa in njegove vpetosti v kulturne cilje. Statično pojmovanje javnega interesa za kulturo mora zamenjati dinamični pristop, ki bo v polje javnih kulturnih dobrin, torej tistih, ki bodo podprte z javnim denarjem, pripeljal najboljše in najbolj relevantne kulturne programe in seveda kulturne ustvarjalce. Skrbno in analitično bo zato treba na novo premisliti ključne sestavine sedanjega kulturnega sistema in poiskati času in potrebam kulture in umetnosti nove rešitve. Tudi tiste, ki so se uveljavile v Evropi, a je zanje sedanji model kulture precej gluh. Krizni čas naj bi bil torej priložnost za prepotrebne spremembe. Ga bomo znali izkoristiti? Zaenkrat nam to ne uspeva, zaradi neodločne politike, ki je več do navideznega miru v hiši, kot pa do tega, da bi se dokopali do preglednejšega, časom primernejšega in učinkovitega kulturnega sistema, ki bo obrnjen v prihodnost. Nobena skrivnost namreč ni, da trošimo preveč energij na preživelih vzorcih in da imamo kulturni sistem, ki je neracionalen in ki bi moral dajati kakovostnejše rezultate. Spreminjanje slehernega nikakor ne bo lahko delo. Toliko bolj, ker večina etablirane kulture ne želi sprememb. Če pa že, potem naj bi šlo le za kozmetične popravke sedanjega. Vsem nekdanjim in sedanjim sodelavcem kulturnega doma bi rad z najbolj preprostimi besedami povedal, da ste opravili izjemno pomembno delo. V kulturno življenje mesta in širše regije ste skupaj s številnimi umetniki vnašali vrednote, duhovno bogatstvo, kakršnega lahko daje le kulturna ustanova, ki je z bitjem in žitjem zapisana v umetnosti. Vsa dolga leta sem pozorno spremljal vaš program in poslanstvo, ki ste ga uresničevali. Ker sem tudi sam preživel polovico življenja na delu v kulturnem domu, in imel pogled v delo številnih kulturnih domov po vsem svetu, lahko vam, cenjeni obiskovalci današnje slovesnosti, povem, da ste lahko ponosni, ker v vašem mestu deluje programsko zanimiv, vznemirljiv in sodoben kulturni dom, ki je primerljiv z najboljšimi kulturnimi domovi v mestih, ki so primerljiva z Novo Gorico. Iskrene čestitke za prihojenih 35 let kolektivu. Moji dragi sodelavki na dolgi rok, somišljenki, borki v polju kulturne politike Alenki Seksida, direktorici sedanji gospe Pavli Jarc in seveda občinski kulturni politiki, ki se je dobro zavedala izjemnega pomena kulturne ustanove
ki jo danes slavimo, taka naj bo njena, se pravi občinska kulturna politika, tudi v prihodnje. Iskrene čestitke vsem, tudi za bližnji kulturni praznik, s katerim je danes zvečer povezano praznovanje okrogle obletnice kulturnega doma. Hvala lepa. Že od samih začetkov delovanja ansambla sodelujemo z kulturnim domom Nova Gorica. Se smo v tem producentu prepoznali partnerja, ki deli z nami iste cilje in se zavzema za zlasti mlade glasbenike, ki jih vključujemo v naše koncertne sporede. Questo centro culturale pubblico è un punto di riferimento estremamente importante sia per le collaborazioni strategiche a livello transfrontaliero, ma anche come ponte, diciamo così, per il resto della Slovenia e non solo per il resto della Slovenia, perché comunque il Kulturnidom ha tutta una serie di rapporti verso l'est europeo che sono estremamente importanti, consolidati e molto prestigiosi. È una finestra sull'est, sia sul centro est Europa sia sul sud est Europa, che è assolutamente fondamentale per quanto riguarda la mia visione della cultura in questo paese e nella nostra regione. Na Novogoriški kulturni dom vežejo sami lepi spomini. Se mi zdi, da je zgodovina kar dolga, saj sega v čas, ko sem bila še urednica na Radio Slovenija, na to, kot zdaj urednica revije Glasna in seveda vmes se je zgodil tudi en zelo lep projekt. No, če grem malo v zgodovino, vedno se mi je zdelo, da je kulturni dom voden z prave strani, torej da ima zelo dober tim in da ima vedno dobro vodstvo, ki je odprto tako za zunanje pobude, kot organizacijsko zelo stabilno. Kulturni dom Nova Gorica je nedvomno eden najpomembnejših prirediteljev, kreatorjev glasbenega in vsakršnega kulturnega življenja v tem delu Slovenije. In kot tak se je seveda utrdil ne samo v slovenskem, torej regijskem slovenskem prostoru, temveč tudi bistveno širše. Namreč prav ta moment izobraževalnega dela, v katerega je vključena tudi glasbena mladina Slovenije, je v obsodelovanju in v sodelovanju z kulturnim domom Nova Gorica izrazito bogat. Namreč že vrsto let oziroma kar desetletij, praktično od same ustanovitve kulturnega doma, sodelujemo pri pripravi programov za osnovno šolce, srednje šolce, ne le v Gorici, temveč v celotni regiji. Mislim, da je res temu tako, da glasbena mladina Slovenije išče vedno znova
nova koncertna prizorišča in tiste, ki bi nekako v svojem okolju tudi poiskali možnosti predstavitve glasbenikov iz vse Slovenije, kakor tudi odkrili svojemu mlademu občinstvu, pa seveda tudi širšemu krogu, kaj vse nastaja, kaj vse Slovenija premore. Mislim, da smo lahko izjemno ponosni, da tako bistvu malo številen narod, da ima tako veliko talentov. In če bi bila širša javnost bolj pozorna na te mlade glasbenike, kot so na primer pozorni na športnike, potem mislim, da bi bilo več lepih novic tudi pri dnevno informativnih oddajah.
žalostna, komu neznana je resnica, da je ljubim. V pesmih mojih vedna sama govorica, da je ljubim. Veže noč in britko sliši vzdihovati me brez spanja. Ve že svitla zarja, dneva porodnica, da je ljubim. Ve že jutro, ve že poldne, ve že mračni klad večera, tiho tožbo mojega bledega, velga lica, da je ljubim. Prebivalša mojega stenam, mir mi je samoti znano, tudi nepokoju mesta ni novica, da je ljubim. Ve že roža, ki pri poti koder draga hodi rase. Veže, ki nad potjo leta ptica, da jo ljubim. Ve, že mokri prak nje hiše. Vsaki kamen blizu njega. Ino ve, ki mirno vodi mestezica, da jo ljubim. Ve, že vsaka stvar, kar vedet in kar slišati od mene. In verjeti noče, draga mi devica, da jo ljubim. Začel ljubezensko razmerje z mojo materjo, dejansko ni več toliko pisal kot prej. Bil je nekoliko vase zaprt. V obraz je bil videti zdrav, od sonca zagorel. Imel je belo čelo, a ne posebno visoko, pač zaradi zelo bujno nastočih las. Moja mati je trdila, da ni videla lepšega čela od njegovega. Njegov navadno resni pogled je dajal očem nekaj motnega, zato so ljudje govorili, da gleda mračno. Samo kadar je bil močno vznemirjen, na primer vesel ali jezen, se mu je zablisnilo v očeh in silna strela je udarila v predmet njegove ljubezni ali jeze. Lase zelo goste, mehke in bleščeče, temno rjave, skoraj črne, je navadno nosil zelo dolge. Zelo mu je ugajalo, da ga je moja mati česala, ker mu je laskalo, če so ga potem njegovi znanci zbadali, češ, počesalo ga je njegovo dekle. Čez obraz Goldensteinove slike je zastrta tančica globoke boli. V njej je določena melanholija, da, skoraj bi rekel, neke vrste odpovedujoče svetožalje. A okoli ust je nekaj jokavega. V življenju skoraj vedno izrazite oči so na sliki zastrte in človek se boji, da bo iz njih vsak hip privrela ne poetična, temveč resnična mokra solza. A tak preširen v resnici ni bil. Njegov obraz je bil, da si krepak, koščen in izrazit, vendar poduhovljen, jovialno navdahnjen. Poln ironije in vendar dobrodušen. Če je na koga nameril s pekočo šalo, se je pri tem smejal s tako dobrohotno zlobo, da se je prizadeti sam smejal duhoviti opaski hudomušneža in je bilo nemogoče, da bi se nanj jezil. Velikih, svetlih, z rumenkastimi vzorci. Po barvani sobi je stala miza z zelenim suknom pregrnjena, polna knjig in pisem. Tamkaj je sedeval zakopan v pravde, vendar me je zmeraj ustavil, ko sem sobo prehodivši šla k ljubemu očetu v tisto pisarno. Razgovarjal je z mano, povedal mi je kaj veselega, ter se smejal mojim otroškim odgovorom tako srčno, da so mu solze prihajale v oči. Živ še stoji pred mano, v vedno svoji črni obleki, s prijaznim, blagim svojim obrazom. Oči so se mu svetile in gledale tako prijazno, tako otroško dobro, ter se tako strmo zazrte vame, da se jih še zdaj spomnim s pravo radostjo.
Ali bo kar pognalo seme, kdor ga seje, sam ne ve. Kdor sadi drevo, ali bode zredlo veje, sam ne ve. Se pod stropom neba trudi let in dan noma, ali pa konec leta bode kaj prireje, sam ne ve. In kupec po svetu hodi, ali pa kaj dobička bo za blago, kadar gotove denarje šteje, sam ne ve. In vojšak, ki ga trobenta vabi med kanonov grom, kaj plačilo bo vročine, ran in žeje, sam ne ve. Lej, tak pevec teh gazelic, ali jih bereš ti, ali ne, ali pri njih srce ledeno se ogreje, sam ne ve. In ali veš, da ti ga vnemaš, ti mu pevski ogen daš, ali se smel bo razgledeti vsaj pozneje, sam ne ve.
Njegov odnos do žensk je bil res obžalovanja vreden. Do žena iz boljših družin je bil posmehljiv in sarkastičen. Dekleta še posebno rad spraševal, kdaj se mislijo omožiti. Na to pa je pogosto dobil kak gorko odrezav odgovor. Tudi je zelo rad dvoril dekletom. Te pa so bile prepričane, da je doktor Preširen vanje zaljubljen. En tak primer. Imel je zelo dobrega znanca. Ta pa je imel edinko in dve hiši. Temu dekletu je doktor Preširen vneto dvoril, kar je najbrž navedlo njenega očeta, da mu je ponudil roko dekleta. Preširen je dejal, da je že davno izbral. Je že oče. Za ženo pa ne vzame nobene druge, kakor mater svojega otroka. Po tem dogodku je pripovedoval moji materi. Pa mi tisti človek ponuja svojo škrofulozno hčer. Ne bi je maral, pa če mi... Pri Bitancu smo se imeli prav dobro. Tu se je pelo in pogovarjalo. Prišel je včasih tudi naš neumrli France Preširen. Ne moram povedati, kako rad sem ga poslušal. Najljubše bi mi bilo, da govori samo on. Tako resnične besede so tekle iz ust tega našega klasika. Le za dve reči sem ga obžaloval. Da je tako težko govoril in je cvijal. In pa da je včasih zabredal v grbe kvante, katere je usolil in zapopral tako, da so pobegnile vse ženske. In ni mogel nehati smeh mladega sveta okoli njega, ki je poslušal. In posluša žal še zmeraj najraje take nespodobnosti. Bila je lepa, jasna poletna noč, ko se s Preširnom vračava iz gostilne pri Bitencu. Ko prideva do one hiše, kjer je gostilna pri Angeli, se nama svet odpre. Nad gradom mila sije polna luna in v stolpu svetega Nikolaja ura na veliki zvon bije polnoč. Pod oknom one strehe pak zagledava fanta, ki se razgovarja še s svojo ljubico. Preširna dregnem in mu tiho rečem, a ga vidiš? Preširen se tja ozre, ter se namuzne. Kmalo zatem se ločiva in vsak krene na svoj dom. Ko drugi večer Preširen pride k Bitencu, se usede poleg mene, seže v žep, ter mi poda list z besedami, na, to je od sinoče. Razgrnem list in čitam pesem. Pod okno. Luna sije, kladbo bije. Ko vsem povem, kak prizor sva imela sinoči in na glas prečitam to prekrasno pesem, smo bili vsi očarani. Kadarkoli grem mimo one hiše, nehote se ozrem na ono okno, ki je povod dalo najkrasnejši pesmi. Thank you.
vestno in natančno opravljal svoje službene dolžnosti. Komo je zjutraj ura odbila 8, je že sedel za svojo pisarno mizo. Ravno tako popoldne po 3. Nekod se je pritoževal nekemu znancu, tako malo, da ceni dr. Krobat njegove usluge. Vsak odvetnik, ki ima kak opravek s kmeti, ve, kako težko je tem ljudem kakšno stvar dopovedati. Dr. Krobat pa po kosilu ni bil za nobeno rabo več, saj se ni streznil do ranega jutra. Namesto njega se je moral dr. Prešeren sam ubijati s kmeti in ne razlagati stvari, ki jih niso hoteli doumeti. Ko pa je bil odgovorjen, je že čisto pihal, mu je njegov šef segal v besedo. Pojdi, no, pojdi, kaj boš toliko čenčal. Pa sem stal pred njim, kot kako krega na povrče, je dodal. Predstavljate si, da je takšno življenje prenašal polnih 16 let. Neko nedeljsko popoldne je moja mati prišla k njemu. Bil je izredno dobre volje. Povedal je, da je zelo srečen, saj ima spet hčerkico. Kadar umre, bo vsaj nekdo jokal za njim. Tudi ti boš jokala, je dejal. Šele ko me ne bo več, boš spoznala, kaj si imela, kaj ti zdaj me ne razumeš. Na to ga je mati vprašala, kako mora biti vesel, ko pa ve, da bo za njim jokal bok nebogljen otrok. Srečen sem, ker imam bitje, kateremu je moje življenje potrebno, ki deli z menoj vso srečo in nesrečo. To pa je lahko samo pri otroku. Ko bi tudi jaz mogel tebe osrečiti, je še dejal. Poroči se z menoj, mu je odgovorila. Ti veš, da bi bila to zame največja sreča. Vzdihnil je, oprl komovce ob mizo ter pobesil glavo. Čez nekaj časa je dvignil glavo in bil je videti, kot da se je za 10 let postaral. Potem je vstal, prijel mater za rame ter jo rahlo potisnil skozi vrata. Pojdi zdaj. Po tem dogodku ga dolgo nismo videli. Celo po denar je morala hoditi moja do Ilija. A Prešernu niso delali krivice samo v slovstvu. Delali so mu jo v nebo vpijočo tudi v praktičnem življenju. Preširen, ki je imel za advokata vse postavne pogoje, prosil je 4-krat naj mu vlada da advokaturo. A vse le za ston. Ako so ga potrdili v Ljubljani, zavrnili so ga v Celovcu. Ako je bil Celovčanom pogodu, vrnili so mu z Dunaja prošnjo neuslišano. Popraševal sem mnogo pri izobraženih možeh, pri kolegih in Preširnovih prijateljih, zakaj mu je bila vlada tako nenaklonjena. In vselej sem slišal enak odgovor. Preširen je bil poštenjak, izvrsten jurist, dober in vesten delavec, ali bil je frajgajst. In gorjeti, kot je bilo pred letom 1848 načela vžgano to nesrečno ime. Bil si rovar zoper cirkev in državo, kuga človeški družbi. Naj ti je bilo srce še tako plemenito, naj ti je bila glava še tako učena, naj so ti bili nameni še tako čisti. Izgubljen si bil. Ja, spomini so v bistvu neverjetni, če pogledam na to dolgo pot nazaj, mislim kar približno enako, kot je kulturni dom Nova Gorica, to se pravi, kakšnih 35 let hodim na Primorsko, s tem, da kot likovni kritik, kustos v galerijo Rika Debenjaka v Kanal ob Soči in seveda dolga leta v galerijo Meblo, ki je bilo središče takratnega dogajanja tudi v Novi Gorici. Seveda, ta čustva, ti občutki so polni nekih čudovitih srečanj, čudovitih razstav. Eno izmed teh pa je, ko me je pred kakšnimi 15 leti, leta 2000, poklicala Paula Jarc in me prosila, oziroma
rekla, če bi lahko se pogovarjali o novi galeriji, ki bo Mestna galerija Nova Gorica odslej v prostorih, kjer je še vedno danes. Koncept, ki je nastajal zadnjih 15 let, je poseben koncept, kjer so uvrščeni mladi, kjer so uvrščeni tudi vsi seveda primorski, severnoprimorski umetniki, zamejski umetniki in še posebno mladi v festivalu Pixel Point, kar zelo označuje samo galerijo in seveda iz teh razlogov tudi galerija dobiva vsa sredstva oziroma del sredstev, bom rekla, iz Ministrstva za kulturo. Pixel Point je zelo pomemben festival, tako za lokalno, nacionalno, kot tudi mednarodno sceno. Tudi sami smo sodelovali na večjih festivalih, na primer kot je Ars Electronica, ne, takrat smo bili prisotni leto 2008 v sklopu Galerije Kapelica in smo uspeli to videti na lastne oči, kako funkcionira in moram reči, da se festival Pixel Point lahko pohvali s dobrimi referencami, s dobrimi kuratorji in umetniki, tako da je v bistvu se brez problemov primerja lahko z večjimi festivali. Mislim, da kulturni dom Nova Gorica je lahko samo ponosen, da ima tako galerijo. Quando sono arrivato a Roma, a 26 anni, sono precipitato abbastanza presto, quasi senza rendermene conto. Prvi stik se je zgodil, mislim, da je bilo tam enkrat na začetku 90-ih let preko Silvana Furrana, ki je s kulturnim domom sodeloval že vrsto let. Mislim, da je bil on namreč eden tistih, ki je dal pobudo, da se ta program filmskega gledališča sploh upelje. No. In ga je vrsto let tudi sam pripravljal. Ko bi je postal direktor kinoteke, je nekako postalo dela kar nekrat preveč in me je prosil, če bi ta program filmskega gledališča prevzel v izbor. Prva leta oziroma prvi dve leti mislim, da nekako mi je še pomagal, potem pa sem nekako prevzel zadevo samostojno in jo pač vodil vse do danes v bistvu. Mi hodimo dolgo let, vse oni, ki so bili, jih že ni več, ne? Ni več, je veliko mladih, to se prej se zamenja, cela generacija, to je dobro. To je dobro, lepo in je prav, da je nabito, da je vse prodano, to se pravi, da ste upeljali še eno dodatno predstavo za to, tako da imajo še tisti, ki ni moja možnost. V redu, so zelo dobri filmi. Filmi so letos in tudi lani so bili super izbrani, tako da uživamo. No. Oma, kaj ti si še to? Te ješčejo. Mone. Si sem cel vsaj to. Drž se. Mone! Nova Gorica je glede tega fenomen, resnično fenomen. Poleg Ljubljane, ki v zadnjih letih nekako Kinodvor prav preko kontinuiranega dela z gledalcem, nekako ponovno privabil občinstvo v svoje dvorane in je res izjemen uspeh dosegel pri tem, no, jaz mislim, da filmsko gledališče s svojim številom abonentom, fenomen preprosto v našem prostoru, ker toliko gledalcev, toliko abonentov ni nikjer drugje. Običajno jaz poznam razmere, ne vem, v Kopru, na Obali, morda tudi v nekih drugih manjših krajih, je običajno število pri ogledu tovrstnega programa 10-15 gledalcev, težko se doseže več. Tako da so res ta polna dvorana, ki sem je doživel ob svojem obisku v Gorici, me je lepo presenetila. No. Mislim, da se je mednarodno srečanje saksofonistov v Novi Gorici z leti, da si je utrdilo prostor na zemljevidu saksofonistov,
še posebej klasičnih saksofonistov v svetu, kot eno prizorišče, ki nudi dodatno izobraževanje, stik z bodočimi ali pa z bodočimi profesori ali pa solisti, na katerega prihajajo mladi ne samo iz Slovenije, ampak tudi iz regije. To srečanje za naše mlade umetnike, saksofoniste, postalo ena valilnica, iz katere nekako prihajajo tisti res izbrani, ki pol nadaljujejo recimo študij v tujini, ki se na tekmovanjih, mednarodnih tekmovanjih v tujini odlično drežejo. Jaz mislim, da je bolj vprašanje, če bo kdo lahko še dosegel tak visok nivo, ki ste ga dosegli tukaj v Novi Gorici, ne samo organizacijo kulturnega doma s profesionalnim pristopom, s prijaznostjo, ampak tudi mogoče z integracijo občine, župana, okolice, kulinarike, ki pač naredi neko celoto, ki mislim, da saj v današnjih časih, predvsem finančnih, bo zelo težko kdo dosegel ta nivo. Thank you.